Živjo, moje ime je Patricija in danes vam bom prebrala zgodbico z naslovom Kako sta Bibi in Gusti zalivala hišico. Avtorice Ide Mlakar Črnič. Morala bi jima reči šc, je zakrulil Gusti. Bibi je jezno namrščila rivček in 3-krat močno zacepetala. Šc, šc, šc. Ampak ni nič zaleglo. Kako tudi bi? Na češnjevo drevo sta se zgodaj spomladi pritepla 2 škorca, ki sta bila prepričana, da je vrt njun in da sta Bibi in Gusti na njem samo po pomoti. Gusti je ogorčeno požugal proti češnjevemu drevesu. Potacala sta nama gredico marjetic, trambulajsa. Ne moreva ves čas stati pod češnjo in jo stražiti. Misliti morava na češnjevo pogačo. Šc! Škorca sta se predrzno gugala na veji in ju oponašala. Šc, šc, šc. Pujsa sta se zaskrbljeno spogledala. Škorca sta prevzetno stopicala po vrtu, vreščala kakor sraki ter brezbrižno teptala marjetice, ki jih je Bibi skrbno posadila. Za češnjevo gostijo je najina hišica premajhna, je potožil Gusti. Če hočeva koga povabiti, morava mizo postaviti na vrt. Ampak kako, če se na vrtu šopirita škorca? Požvižgata se na najino gostijo. Bibi, kar potrebujeva, je večja hišica. Bibi je nesrečno prikimala. Hišica je bila zares majhna. Tako majhna, da sta morala trebuh držati noter, da se ne bi preveč drenjala. Zato sta gledala skozi okno in delala nič. Ampak zdaj ni bilo časa za nič. Zdaj je bilo treba nekaj ukreniti. Bibi je napeto razmišljala. Gusti, najino hišico morava pošteno zaliti, pa bo zrasla. Gusti je zasijal. Odlično, Bibi! Če bo hišica zrasla, bova lahko kogarkoli povabila na češnjevo pogačo. Bibi je od navdušenja poskočila. Pujsa sta stekla za hišico v majhno leseno lopo, kjer je imela Bibi spravljene cekar, lopato, vedro, kolo in predrto nogometno žogo. Tam sta našla tudi obtolčeno vrtno škropilnico. Čisto do roba sta jo napolnila z vodo in jo sopihajoč postavila pod drevo tik poleg hišice. Gusti je pristavil lestev, se s škropilnico vred povzpel v krošnjo ter z mavričnim curkom zalil vso hišico, od vrha do tal. Takole od zgoraj, z drevesa, je bilo videti vse čisto drugače. Bibi, je zaklical Gusti, zdi se mi, da je hišica precej zrasla. Od tod si videti majčkena kakor mravljica. Super, je poskočila Bibi. Zalijo še malo zase, da ti ne bo pretesna. Gusti je poškilil k škorcema, ki sta prhnila na dimnik, se spahovala ter brila norce iz njune preproste bajtice. Gusti je nagnil škropilnico in odločno zalil dimnik, da je veselo zaškrebljalo po strehi. Pazi malo, sta zavreščala škorca in naščepirjeno otresala svoja premočena kljuna. Pošprical si naju, butko! Oprostita, je rekel Gusti. Škropilnica je fuč, pa po strani zaliva. Škorca sta vrešče poletela čez potok, se ves čas usajala, oponašala pujsa in krulila zbadljivke, da je šlo skozi ušesa. Gujsa, galujsa, 2 debela pujsa, staro bajto imata, škropiti pa ne znata. Kjerkoli pujs stanuje, se hiša mu sesuje. Gusti je počasi zlezel z drevesa, postavil škropilnico na tla in sedel na travo poleg Bibi.
Ali ni to čudno, Gusti, je rekla Bibi. Če pogledaš od spodaj navzgor, so marjetice skoraj tako visoke, kakor najina hišica. V tako majčkeno hišico ne bi mogla stlačiti niti rivčka. Saj, je rekel Gusti po dolgem premisleku. Bibi, če se postaviš na glavo, se vse obrne narobe, tudi najina hišica. V narobe hišico bi morala hoditi skozi dimnik. Vse je odvisno od tega, kako pogledaš. Še sreča, da gledava prav, je rekla Bibi zadovoljno in se počasi skobacala na noge. Zaradi hišice se nam res ni treba postavljati na glavo. Gusti je odločno prikimal. Pujsa sta se ozrla v mehke vataste oblake, zamižala in čakala, da ju poboža sonce. Ko sta odprla oči, sta nad sabo zagledala pisano mavrico, ki se je kot prijazna streha razgrnila nad češnjevo drevo, bezgov grm, gredo marjetic, potok in najbližji puhasti griček. In nad njuno majhno hišico tudi. Mavrični lok se je končal na oni strani sveta in pod njim je bilo vse ravno pravšnje, veselo in prijazno. Gusti, ali vidiš, kako velika je v resnici najina hiša, je rekla Bibi očarano. Kakor ves svet. Saj, je pokimal Gusti, lahko sva brez skrbi glede češnjeve gostije. Popki na češnji so se medtem že čisto razprli in razkrili svoje prve snežno-bele cvetove. Bibi in Gusti sta začudeno strmela vanje, vonjala, poslušala čebele in zavzeto delala nič, dokler se niso cvetni listki obleteli in zvrtinčili v vetru, kakor pomladni sneg. Gusti, češnje, je zavpila Bibi nekega jutra. Nemudoma sta k drevesu pristavila razmajano lestev in nabrala zvrhano košaro češenj za češnjevo pogačo. Odnesla sta jo v hišico, nato pa z velikim naporom nakracala vabilo ter ga obesila na drevo. Ni bilo dolgo, pa sta nad vrtom zaokrožila škorca. Vrešče sta se spustila na drevo, ščebetala, se prepirala, zobala češnje in pljuvala peške po tleh, dokler nista pohrustala vse do zadnje. No, saj lahko prideta tudi škorca, sta si pokimala Bibi in Gusti ter stekla v hišico pripravljati češnjevo pogačo. Do večera je bilo vse nared. Potem sta spravljivo sedla pod drevo, občudovala kresnice, poslušala čričke ter marljivo delala nič. Konec.